učenci, starši, spoštovane gledalke in gledalci. Nocoj smo za vas pripravili drugi koncert šolskega glasbenega abonmaja Glasbene šole Murska Sobota. Žal tudi tokrat preko spleta in ob upoštevanju vseh navodil in priporočil Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Nocoj se nam bodo predstavile tri mlade glasbenice. Še posebej smo na njih ponosni, zato ker izhajajo iz našega okolja. To so Maša Kuhar in pa Sara Mitić, ki sta osnovno glasbeno izobraževanje zaključili prav na naši glasbeni šoli, in pa Sara Köves, ki se je izobraževala na glasbeni šoli Lendava. Glasbena pot je mlade glasbenice nato vodila na Konservatoriji za glasbo in balet v Maribor, sedaj pa se izobražujejo na univerzitetnih glasbenih ustanovah v Ljubljani, Salzburgu in na Dunaju. Za danes so nam pripravile šest skladb, katerih nastanek obsega obdobja od klasike pa do konca 20. stoletja. Pa naj besedo prevzame glasba. Želim vam prijeten glasbeni večer. Thank you.
Thank you.
Skladbo Astorja Piazzolle se je zaključil današnji drugi koncert glasbenega Dunaja. Na naslednjega vas vabimo spet predvidoma 12. januarja 2021, ko se nam bo predstavil godalni kvartet Pelle Band. Za zdaj pa se vam zahvaljujem za pozornost in lahko noč.